Živijo, moje ime je Robert Lisac in na tem kanalu se pogovarjamo o tem, kako biti varen, fit in pripravljen kot moderni samuraj. Današnja tematika je ograjca. Kaj hudiča je ograjca? Ograjca je, bom rekel, zakamuflirana borbena stoja ali pa gard. In o tem konceptu je pisal in govoril tudi zelo veliko Jeff Thompson. Torej, če hočete izvedeti podrobnosti, pejte do izvornega izvira tega koncepta in si preberite celo knjigo, ki jo napisal na to tematiko. Torej, vrnimo se k ograjci. Ograjca je zakamuflirana borbena stoja, ki izgleda nekako tako. Predstavljati si moramo, kot da se v času, ko lahko potencialno pride do fizične konfrontacije in ta preide iz verbalnega na fizično področje, takrat v tem obdobju se mi poslužujemo ograjce, da postavimo nekaj med sabo pa med nasprotnika. To pomeni, da damo roke naprej in se pogovarjamo in neverbalno nekako izražamo, hočem imeti mir, umiri se, drži distanco in tako naprej. Kajti velika napaka je, če v tem področju, torej ko se obeta prehajanje iz verbalnega v fizično nasilje, če se postavimo tako, kaj in tako naprej in nam drug pride točno tako pred obraz, lahko nam da čelaka in je zadeva končana. Torej, pametno je imeti nekaj med mano pa med nasprotnikom. In ta koncept uporabljajo tako ljudje, ki delajo na vratih, tako tisti, ki delajo z ljudmi na področju varnosti, policijskih postopkov in podobno, kot tudi šolari. Kajti ta koncept sem predstavil enem osnovnošolcu, ki je imel težave v šoli, ker so ga skozi odrivali pa tepli. V bistvu sem sam pokazal, da naj postavi med sabo in med nasprotnika tole ograjico in da bo s tem že tudi bistveno bolj varen. Kajti drugo je, če se cufaš tule in ni nič vmes, ali če daš roke naprej in nasprotnik teže pride do tebe. Torej, zakaj sploh gre? Tako kot sem že dejal, gre za zakamuflirano borbeno stojo. Kajti, če se obeta konflikt in se jaz postavim takoj v nek borben položaj, borbeno pozicijo, to tudi ni najboljše, kajti nasprotnik se bo zdaj mogel odločiti, a zdaj napade ali ne, ker to je tudi neke vrste izzivanje. Mi pa hočemo, če je le možno, deeskalirati celotno situacijo. In to zgleda dosti bolj defenzivno kot pa tole. Hkrati pa je ta položaj ograjce oziroma ta koncept ograjce tudi genijalen, zaradi tega, ker nas zaščiti pred nasprotnikom, ker se lahko pokrivamo, ker lahko takoj napademo, če je seveda treba in če to narekuje situacija. No, kaj še? Pomembno je, da vemo, da bliže kot je nasprotnik, više mora biti ograjca. In zdaj, če se postavim tako, je to malo čudno zgleda, ampak če se pa takole pogovarjam kot Italijani in poskušam gestikulirati in umirjati nasprotnika, je to čisto nekaj drugega. Zgledati mora naravno. To pomeni, vaša ograjca mora izgledati, kot da je del vaše komunikacije. In če to zelo takole togo, ne bo izgledalo naravno in bo nasprotnik posumil, da se tu nekaj čudnega dogaja. Če pa je to tako, kot se zdaj pogovarjamo mi tukaj, je tudi to ograjca, ker iz tega ven lahko takoj udarim ali pa se branim. Obstaja več konceptov te ograje. Vem, da nekateri uporabljajo tudi tale položaj, zato da se pokrijejo, recimo na vratih, ko je malo prostora in potem iz tega ven eksplodirajo. In drugi koncepti tudi obstajajo. Torej, pomembno je le, da spravite nekaj med sebe pa med nasprotnika. V naslednjem videu bom pokazal, kako lahko iz ograjce uporabite določene tehnike, ki sem jih že nakazal v tem videu. Vabim vas, da me spremljate na Facebooku, vtipkate Moderni samuraj, sledi, všečkajte, delite in tako naprej. In isto, če vtipkate v YouTube, imate Moderni samuraj in
mi sledite, oziroma kaj že tam subscribaš ali kakorkoli že se naročiš na kanal in to je to. Želim vam lep dan, bodite varni in če treba uporabite ograjco na pameten način. Čau!